Spoštovane svetnice, cenjeni svetniki, lepo pozdravljeni na začetku 15. seje občinskega sveta. Uvodoma moramo upravičiti gospoda Satlerja, tako da je prisotnost 22, sklepčni smo, lahko normalno delamo. Pozdrav tudi poročevalcem pri posameznih točkah, predstavnikom medijev, predsednici nadzornega odbora, članom občinske uprave. Najprej bi pogledali zapisnik zadnje seje, 14. seje, ki je bila zadnjega marca oziroma nadaljevanje potem, kolikega aprila je bila? 5. aprila. Zapisnik ste dobili skupaj z vabilom. Sprašujem, če so glede samega zapisnika potrebne kakšne spremembe oziroma dopolnitve, so kakšne pripombe zoper zapisnik. Ugotavljam, da ne, zato predlagam občinskemu svetu, da potrdi zapisnik 14. seje v predloženi obliki. Kdo je za potrditev zapisnika? Hvala lepa, ugotavljam, da je zapisnik soglasno potrjen. Vmes smo imeli tudi 6. korespondenčno sejo, ki je bila sklicana 18. marca. Tema oziroma edina točka je bila predlog sklepa o izdaji soglasja k zadolžitvi občine Slovenske Konjice. Tudi ta zapisnik je priložen. Do postavljenega roka je glasovalo 19 članov občinskega sveta in obakrat po 19, se pravi, soglasno sprejeti tako dnevni red kot sama vsebina sklepa. Sprašujem glede samega zapisnika, če so kakšne dopolnitve. Ugotavljam, da ne, zato predlagam občinskemu svetu, da tudi zapisnik 6. korespondenčne seje potrdi. Kdo je za? Hvala lepa. Ugotavljam, da je tudi zapisnik korespondenčne seje soglasno potrjen. Z gradivom ste dobili tudi, oziroma z vabilom ste dobili predlog dnevnega reda. Ta ima kar eno šesto, kar močno, vsebinsko močno točko. Vse skupaj 8 točk dnevnega reda. Jaz imam en predlog oziroma eno prošnjo, na prošnjo direktorja javnega stanovanjskega podjetja Konjice, Tomaža Riktašiča, je zaprosil, ker ima druge obveznosti, če bi lahko to njegovo točko, ki je sedaj sicer na četrtem mestu obravnavali kot prvo, potem pa bi temu ustrezno seveda prilagodili, preštevilčili te točke. Se pravi, predlog je, da bi premaknili četrto točko na prvo mesto, ostale se bo preštevilčijo. Je kakšna pripomba glede tega predloga? Ugotavljam, da ne, potem bi skrz enim sklepom. Ali pa gremo formalno. Kdo je za takšen predlog, da damo sedanjo četrto točko na prvo mesto, se pravi stanovanjsko podjetje Konjice na prvo mesto? Ugotavljam, hvala lepa, soglasno sprejeto. In bi sedaj prosil za potrditev dnevnega reda z pravkar izglasovano spremembo. Kdo je za takšen spremenjen dnevni red? Hvala. Soglasno potrjen. Evo pa smo formalnosti opravili. Se pravi, prva točka, bivša četrta, predlog sklepa o seznanitvi s poslovnim poročilom stanovanjskega podjetja Konjice za leto 2015 in pa predlog sklepa o uporabi dobička. Za kratko predstavitev bi prosil gospoda Tomaža Riktašiča, direktorja stanovanjskega podjetja Konjice. Dobar večer še enkrat vsem skupaj. Torej, naše poročilo, ki ga imamo pred nami, je pripravljeno v skladu z zakonom o gospodarskih družbah in pa seveda z vso ostalo veljavno zakonodajo. Glavni poudarki v letu 2015 na stanovanjskem področju, na stanovanjskem podjetju so bili naslednji. Prav gotovo prvi je oživitev tržne stanovanjske gradnje, pričetek gradnje stanovanj na spodnjih prelogah. Ta gradnja je potekala v skladu z planom, ki smo si jo zadali. Konec leta smo objekt pokrili in tako potem v zaloge prenesli 200 tisoč evrov. V začetku leta 2015 se nam je na toplovodnem omrežju na območju
ulice Toneta Melive zgodila večja kalvarija, ki je povzročala dnevno izgubo tudi do 30%. Kar nekaj časa je nismo našli in je to tudi bistveno vplivalo na rezultat na tem stroškovnem mestu, ki je bil v lanskem letu ravno zaradi te izgube in pa seveda tudi zaradi relativno majhnega temperaturnega primanjkljaja v lanskem letu, pravzaprav torej je bil rezultat negativ, ne glede na to, da smo izdali skoraj 100 energetskih izkaznic, torej uvedli novo dejavnost, ki jo upravljamo. Sicer pa imate na strani 14 in 15 na stroškovnem mestu vzdrževanje prikazano porabo proračunskih sredstev, torej proračunske postavke, ki je namenjena za vzdrževanje občinskih nepremičnin, ki jih mi upravljamo. Skupaj je bilo iz te postavke črpanih v letu 2015 190 000 evrov, od tega za vzdrževanje okoli tako za tekoče, kakor tudi za investicijsko, v večini za investicijsko je razvidno sporočila, torej za vzdrževanje okoli 164 000 evrov. Sicer pa je lansko leto obeležila tudi izguba ene večje tožbe, ena oseba, ki se je poškodovala, nas je tožila za večjo odškodnino, vendar je to odškodnino v celoti na koncu pokrila zavarovalnica, tako da sploh ne vpliva na tole poročilo. Tako da smo na koncu potem ugotovili, da bo najemnik, torej dobili smo informacijo, da bo najemnik poslovnega prostora, ki je bil dlje časa, ki ga je imel dlje časa v najemu, da bo torej objavil osebni stečaj. Zato smo njegovo terjatev, ki je bila kar precej visoka, prenesli v popravek vrednosti terjatev. In pa seveda poleg tega popravka smo naredili tudi popravek v višini 1% realizacije kot zakonsko priznan, davčno priznan popravek. Tako da smo naredili v lanskem letu popravke vrednosti 36 000 evrov, smo zmanjšali naše terjatve, ampak kljub temu smo ustvarili dobiček v višini 40 000 evrov oziroma po obdavčitvi okoli 33 000 evrov. Zdaj nadzorni svet stanovanjskega podjetja je na svoji seji to poročilo pregledal in potrdil in predlaga temu občinskemu svetu, da ta dobiček v višini 33 000 8 evrov ostane nerazporejen. Hvala lepa za uvodno predstavitev. Najprej bi prosil predsednika odbora za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor, gospoda Toneta Ofentavška, da poda mnenje odbora k obema predlogoma sklepov. Hvala lepa, gospod župan, za besedo. Lepo zdrav vsem svetnicam in svetnikom. Odbor za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor se je seznanil s poslovnim poročilom in daje predlog sklepa o seznanitvi s poslovnim poročilom stanovanjskega podjetja Slovenske Konjice d.o.o. za leto 2015 in predlog sklepa o uporabi dobička v obravnavo občinskemu svetu. Mi smo bili za. Hvala lepa. Še odbor za finance in premoženje, gospod Stane Frim. Hvala. Tudi odbor za finance in premoženje je obravnavo poročilo in predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep o soglasju k letnemu poročilu stanovanjskega podjetja za leto 2015, in pa da potrdi sklep, da čisti dobiček v znesku 33 000 8,28 evrov ostane nerazporejen. Hvala lepa. Direktor je že povedal, da je nadzorni svet stanovanjskega podjetja Konjice tudi sprejel oziroma potrdil to poročilo in potrdil ta predlagan sklep. Zdaj pa odpiram razpravo. Ugotavljam, da gospod Štefanič. Za besedo. Nekaj se je zgodilo, kar sem predvidel že, oziroma predvidel že kar nekaj časa. Ne glede na to, kar bom povedal, bom glasoval za sprejem tega poročila. Tole bi rekel, da je poročilo precej obsežno in da se da
vsaj na nekaterih mestih mogoče malo skrčiti. Bom tale naslov pod D prebral na strani 24, daljinsko ogrevanje v Sloveniji. Verjetno nas tiste, ki smo priključeni tukaj v Konicah, na to ne zanima toliko. To se več ali manj ponavlja skozi vsako leto, ne? Skozi vsa leta. In mislim, da lahko mogoče kot izpostavimo kot primerjavo, ko se primerjamo z drugimi občinami. S čim, komu smo najbolj podobni, to Vransko je to, ne vem kaj. Zdaj, druga zgodba je pa seveda, mi dva sva gospod direktor že o tem govorila, na kratko sicer, poročila izpred prejšnjih let. Tule imam za leto 2015 pa za 2014, to so poročila in poslovni plani. Namreč, kolikor vem, je stanovanjsko podjetje solastnik toplotne postaje v Ločah. In sicer, mislim, da 12%, ne? Je. No, ne vem, tu nekje, zdaj na pamet govorim. Koliko? 15. Dobro. Ampak, kakorkoli obrnem v poročilu od 14. 15. 16. poročilih poslovnih planih, je praktično postavek 2-3 vrstice v zvezi s tem, nobenih številk. En denar se verjetno okrog tega vrti. Kakšen denar, lahko povem samo toliko, da ko je prišla stvar na dan, je bilo obljubljeno, da bo, delimo od 15-18% ceneje od kurilnega olja. Danes je seveda brez seveda energetskega tistega priključka, prispevka. Danes je obratno, danes je ta cena precej višja. Menda so odnosi znotraj lastnikov neurejeni. Zato smo na seji tega sveta za varstvo uporabnikov javnih dobrin nekak sklenili, da damo pobudo, da bi to stvar rešili. V teh dneh boste dobili pismo, vključno z gospodom županom in gospodom Cugmajstrom, v kateri ponujamo oziroma odpiramo vrata, da bi skušali ta gordijski vozel rešiti skupnimi očmi, ker zdaj da očitno nihče ne da pobude, nekak v mrtvem teku je. Pismo je zelo dobro namirno, nič ne vsiljuje, nič ne samo daje pobude za pametne rešitve. To bi jaz, se pravim, da boste vedeli, dobili boste pismo, prosili, mi dva se bova verjetno še slišala, prosili vas bomo za nadaljnje sodelovanje, ker sodim, da je tudi občina oziroma stanovanjsko podjetje zainteresirano, da to na nek način uredimo, ne? Verjetno, toliko. Hvala lepo. Prav, isto štejem kot pobudo, ki se bo zdaj začela odvijati. Ne? Ja. Ja. Prav, še želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da druge razprave ni, zato predlagam občinskemu svetu najprej, da sprejme sklep o seznaniti s poslovnim poročilom stanovanjskega podjetja Konice za leto 2015. Kdo je za? Hvala lepa, soglasno sprejeto. In pa drugi sklep o uporabi dobička, to se pravi, čisti dobiček ostane nerazporejen. 33 pa nekaj, vemo, v kakem denarju se pogovarjamo. Kdo je za takšen sklep? Hvala, ugotavljam, da je tudi ta sklep soglasno potrjen. Hvala lepa poročevalcu. Hvala lepa. In mi prehajamo na drugo točko, to je predlog sklepa o soglasju k programu dela in finančnemu načrtu zdravstvenega doma Slovenske Konjice za leto 2016. Uvodno predstavitev bo opravil gospod Darko Ratajc, direktor zdravstvenega doma Slovenske Konjice. Hvala lepa, župan, lepo zdrav, spoštovane in spoštovani. Zdravstveni dom Slovenske Konjice je pripravil načrt dela za leto 2016, kljub temu, da je sodišča za pripravo strani ministrstva za zdravje
oziroma še niso sprejete. Torej, splošni dogovor, ki je osnova za pripravo planov, še ni sprejet. Stvari se še dogovarja, ampak kljub temu smo plan naredili na nekaterih osnovah iz preteklih let in pa nekih najav, ki so bile nam dane. Torej, osnovna naloga zdravstvenega doma oziroma zaposlenih v njem v letu 2016 bo zagotoviti oziroma realizirati vse pogodbene obveznosti, ki bomo prevzeli z zavarovalnico, to pomeni vse fizične obsege vseh dejavnosti doseči oziroma tudi preseči, kar bo na nek način osnova, da bomo tudi finančno leto zvozili. Mi ostajamo zavezani našim vrednotam, torej enakopravna dostopnost do zdravstvenih storitev vseh pacijentov naših, visoka raven kakovosti zdravstvene oskrbe, varnost pacijentov in zaposlenih, zagotavljanje potrebnih vlaganj v opremo in pa motiviranje in stimulacija zaposlenih. Poleg tega se bomo zavzemali za ohranitev statusa nujne medicinske pomoči, tako kot jo imamo sedaj, pridobivali in zaposlovali deficitarne profile, ki jih rabimo, in pa seveda ohranjanje obstoječih programov oziroma njihov širitev v prihodnje. Zdaj, če nakratko povzamem neke stvari iz vsebine. Predvsem na področju splošne medicine se bo zgodilo naslednje leto to, da bomo jeseni zaposlili eno novo zdravnico, ki bo se vključila v delo šolske ambulante, to je naša specializantka. Vi pa veste tudi, da nas je zaposlila ena od zdravnic, ki je šla v Velenje. In seveda naša naloga je, da čim prej, v čim prejšnjem času, to nadomestimo in jaz verjamem, da bomo verjetno še v prvi polovici leta to tudi realizirali. Zdaj, ostale stvari jaz ne bi veliko poudarjal. Predvsem bomo v vsej dejavnosti skrbeli za to, da fizični obseg realiziramo, pa seveda to kvaliteto storitev, ki smo že dosegli do sedaj, tudi dosegamo. V laboratoriju smo veliko naredili, veliko investirali, povečali obseg storitev, iskali bomo storitve tudi druge in to bo ena od pomembnih stvari, ki želimo še v letošnjem letu realizirati. V letošnjem letu planiramo za 130.400 evrov investicij. To v tabeli vam je to tudi napisano. Predvsem bomo morali urediti tudi hlajenje v zdravstvenem domu, torej poletje je izjemno vroče in smo se odločili, da bomo letos to uredili. Kupili bomo nujno opremo, tudi za vse, na nek način za vse dejavnosti. Vsa sredstva bomo zagotovili iz lastne tekoče amortizacije za leto 2016. Nekoliko več nas bo konec leta, zdaj nas je bilo lani 65 zaposlenih konec leta, drugo leto nas pa 67, predvsem iz tega, ker smo dobili novo specializantko in pa tudi neke dodatne stvari oziroma neke dodatne zaposlitev bo verjetno potrebna. Poleg tega bomo seveda morali se posluževati tudi pogodbenih sodelavcev, predvsem za specialistične ambulante in pa sedaj za nadomestilo odsotne zdravnice. Upamo, da bo tega potrebno čim manj. V letu 2016 planiramo za 3.159.000 evrov prihodkov, nekoliko manj odhodkov, to pomeni 3.133.000 odhodkov, kar bi rezultiralo nekje pozitivno poslovanje v višini 25.000-26.000 evrov. To je seveda pomembno manj, kot je bilo preteklo leto, predvsem iz naslova tega, ker smo pač bomo morali v skladu z zakonodajo povečati plače, ker so bile v mesecu decembru ta napredovanja sproščena. Ne vemo pa še, ali bo zavarovalnica oziroma ministrstvo to kaj cene spremenilo. No. V glavnem, poslovali bomo pozitivno, tudi rezultati poslovanja za 3 mesece kažejo, da bi to lahko realizirali. Torej, presežek, večina presežka, ki ga planiramo, bo realiziran tako kot lani na osnovi tržne dejavnosti, ki jo želimo povečati. Iz preprostega razloga, ker v nasprotnem primeru, če tega ne bomo počeli, bomo težko, bomo neko sledili stroškom, ki neprestano naraščajo. Predvsem imamo v mislih tu medicino dela, storitve laboratorija,
rengen in tako dalje. Tudi po denarnem toku bomo zagotovili, da bo ustvarjen presežek nekje v višini planiranega presežka. Zdaj, seveda ta finančni načrt je narejen na osnovi teh podatkov, s katerimi razpolagamo. Jaz moram povedati to, da se pač pripravljajo oziroma krožijo neke ambicije, da se nam, izvajalcem, na primarni ravni zmanjšajo sredstva za nujno medicinsko pomoč. Ta denar bi se naj usmerjal v te urgentne centre, predvsem za zagotavljanje, bom rekel, te nujne medicinske pomoči za otroke, torej za pediatrično dejavnost. Ne. Kar seveda za nas pomeni, da bomo morali kljub temu ves obseg dela opraviti z bistveno manj denarja. To se govori o veliko denarja za nas, 120 tisoč evrov na letnem nivoju. Mi smo imeli danes sejo na to temo, oziroma neko je tudi novinarsko konferenco, kjer smo seveda temu nasprotovali. Urgentne centre treba reševati njihove probleme na drug način, ne na ta, da nam, ki smo pač na primarnem nivoju jemljajo sredstva, od nas pa zahtevajo, da ohranimo vse oblike dela tako kot do sedaj. Če bo do tega prišlo, bomo seveda prisiljeni pač iti v rebalans in na nek način na novo postaviti tudi ekonomijo zdravstvenega doma. Ampak zaenkrat je tako, ne bomo nič stvari prejudicirali, počakali bomo. Mislim, da bo to kar velik odpor, tako kot je že bil lani oziroma predlani za te urgentne centre. In upamo, da bo zadeva ostala takšna, kot je do sedaj. Hvala lepa. Za uvodno predstavitev najprej bi prosil predsednika odbora za družbene dejavnosti, gospoda Jureta Leverta, da poda mnenje odbora k predlogu sklepa. Hvala za besedo, lep pozdrav. Odbor za družbene dejavnosti podaja pozitivno mnenje k programu dela in finančnemu načrtu zdravstvenega doma za leto 2016. Hvala lepa. Še odbor za finance in premoženje, gospod Stane Frim, prosim za mnenje odbora. Hvala. Odbor za finance predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep o soglasju k programu dela in finančnemu načrtu zdravstvenega doma za leto 2016. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Gospod Levart. Hvala. Zdaj na odboru smo sicer mi tudi en tak sklep sprejeli, ki je tudi zapisan, kjer smo izrazili nasprotovanje temu. Razprašujem, če je mnenje, da tudi to naredimo na tem občinskem svetu, ali še počakamo, ker mi smo takrat se o tem pogovarjali, da tudi to na občinskem svetu se o tem neko mnenje dali. Ne? Mislim, da zadeva še ni tako daleč, da bi lahko zdaj to rekel, ker mogoče bo prišlo še do tega. Mi smo danes, ko je bil ta sestanek po celu organiziran, so bili prisotni tudi predvsej župana iz celjske regije, ki so to temo obravnavali in tudi ta stališča, ki smo jih jaz povedal, tudi zagovarjali, tako da to bo šlo tudi na ministrstvo, na zavarovalnico, bomo videli, kaj bo iz tega prišlo. Ne. Zdravstvo je ena tak labilni sistem, ki takšne hitre, nepremišljene odločitve lahko imajo daljnosežne posledice. Poglejte, mi imamo dežurno službo, dežurni službi se zgodi to, da imamo 40-50% obravnav povezani z mladostniki in z otroci. To pomeni recimo soboto 30-40 otrok pride v dežurno ambulanto. Zdaj po tem tolmačenju pač ministrstva bi vsi ti morali iti v celi urgentni center. Če mi predstavljamo 10% regije, je to 300-400 otrok, to je nemogoče. Ne, in ne vem, kako se to predstavljajo, jaz upam, da bo jih pamet srečala, da bodo to malo bolj sistematično in pravilno se tega projekta loti. Seveda pa nič ni narobe, da je v okviru urgentnega centra zagotovljena tudi pediatrična, bom rekel, skrba. To ni narobe. Prav pa je, da tisti, ki to želi spostavljati, ne, najde vire financiranja ali pa se reče, da bo reorganiziral nujno medicinsko pomoč in nas izvajalce pač teh obveznosti in nalog, ki jih imamo sedaj, pač razrešil. Ne. To je to. Prav, potem, če prav razumem, počakajmo, da zadeve dozorijo, pa bomo potem se pogovarjali o takšnem sklepu. Ne. Prav, še želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ni več razprave, zato predlagam občinskemu svetu, da sprejme
sklep o soglasju k programu dela in finančnemu načrtu zdravstvenega doma Slovenske Konjice za leto 2016. In to je za takšen sklep. Hvala lepa. 21 za, proti? Nihče. Sklep je soglasno potrjen. Hvala lepa direktorju. Mi jo prehajamo na tretjo točko, to je predlog sklepa o soglasju k poslovnemu in finančnemu načrtu vrtca Slovenske Konjice za leto 2016. Uvodno predstavitev bo opravil ravnatelj gospod Tomaž Popovič. Hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav svetnikom. Poslovni načrt za leto 2016 je naravnan tako, da sledi dolgoročnim ciljem vrtca, se pravi predvsem zagotovilo primarno vzgojno izobraževalnega procesa na visokem nivoju, potem stalna skrb, da se dosega najvišjo možno raven zadovoljstva uporabnikov, da se konstantno strokovno in splošno izobraževanje zaposlenih izvaja, potem izboljševanje delovnih pogojev zaposlenih ter pozitivno finančno poslovanje zavoda. Izhodišča so bila vsebinska, se pravi letni delovni načrt, zakonodaja in pa finančna realizacija 2015, obseg programa, število delkov. Prvo izhodišče, ki smo ga upoštevali pri oblikovanju poslovnega načrta, je bilo predvideno število otrok za to šolsko leto. Ravno kar smo zaključili vpis za leto 2016-17, sledi sestava komisije, ki bo pregledala vse vloge. Pri vpisu pa se je že pokazalo, da se letos v primerjavi z lanskim letom vpisalo več otrok prvega starostnega obdobja, se pravi primerjavi z 2015, in manjše število otrok drugega starostnega obdobja spet s preteklim letom. Trenutno je plan 33 oddelkov na 9 lokacijah. Imamo obe starosti vpisane na vse lokacije, se pravi možnost vključitve obeh starosti na vse lokacije, kar se tudi pokazalo pozitivno pri odzivu pri vpisu. Glede zaposlenih se pa ves čas spreminja število zaposlenih, ker se nam tudi ves čas spreminja število oddelkov. Se pravi, če smo imeli v januarju 31 oddelkov, smo potem še polovico v marcu dobili, v maju 32 oddelek in v juniju planiramo še 33 oddelek. Glede na vpis imamo tudi v kratkem pogovore s starši za popoldansko skupino. To smo tudi letos prvič ponudili. Interesa je veliko, sedaj pa moramo priti do realnega stanja, se pravi potrebe, dejanske potrebe glede tega popoldanskega oddelka. Potem bi spostavil področje izobraževanja in razvoja kadra. Zavedamo se pomena vseživljenjskega učenja, zato je cilj strokovnega spopolnjevanja profesionalni razvoj in osebna rast delavcev ter večja kakovost s tem vzgojno izobraževalnega dela. Glede na finance, razpoložljive finance, bomo delavce izobraževali glede na individualne potrebe, pa tudi glede na prednostna področja. Dodatno smo pa letos opredelili finančno tudi projekt promocija zdravja na delovnem mestu, znotraj katerega se izvaja aktivnosti za krepitev zdravja zaposlenih, saj je počutje zaposlenih velikega pomena in vpliva na kakovost izvajanja vzgoje izobraževanja, hkrati pa tudi vpliva na bolniške odsotnosti, ne na zadnje. Potem bi tudi omenil cilj, ki ga imamo, radi bi izpostavili strukturo delovanja vrtca, ponovno spostavili, se pravi, nek poslovnik delovanja vrtca, ki bo združeval vse sprejete dogovore in bo kot pomoč poenotenja delovanja vrtca opredeljeval pa bo vse ravni, se pravi komunikacija, sodelovanje starši, obvladovanje dokumentacije, razvoj zaposlenih, ideje, pobude. In s pomočjo tega bomo tudi zaznali področja, ki bi jih bilo potrebno ponovno nadgraditi in nekje nadgrajevali proces. Hkrati smo začeli tudi razmišljati, kako odpreti vrtec navzven, zainteresirane javnosti in tudi stroki. Potrebno je predstaviti v okolici pomen predšolske vzgoje ter spostaviti komunikacijo z okolico.
Zaradi tega smo letos že dodatno izvedli predstavitev vzgojno-izobraževalnega dela za prvo starostno obdobje na enoti Prevrat. Čaka teda še dva takšna dogodka za drugo starostno obdobje na enoti Slomškova in na enoti Tatenbach. 16. aprila smo se pa v sklopu Dnevo zemlje in ob 870-letnici prve omembe občine Slovenske Konjice skupaj z organizacijami iz kraja, se pravi javnim komunalnim podjetjem, šolami, domom, Lamprechtovim domom, centrom ponovne uporabe, organizirali dogodek Čas je zdaj. Pokazalo se je zelo lepo medgeneracijsko druženje, povezovanje med institucijami in hkrati tudi poživitev mestnega trga jedra. Tako še planiramo eno takšno aktivnost v tem letu. Predvidena vlaganja imamo v višini, ocenjujemo v višini 34 000 evrov in jih bomo izvajali na enotah, kjer je to potrebno in je tudi v sklopu srednjeročnega oziroma dolgoročnega načrtovanja. Tako bo del sredstva namenjeno za enoto Tatenbach, potem za enoto Prevrače, za deloma za pohištvo, za tepanje, za krajevne skupnosti tudi, ker je se dostikrat pokaže tudi potreba in pa tudi za kuhinjo in za zdrževalce. V finančnem planu bi mogoče pri prihodkih pa odhodkih omenil, da recimo pri prihodkih, da so višji prihodki od prispevkov cenam programov, kar je posledica povišene ekonomične cene s 1. decembrom 2015 za 5,7%. Potem je tudi večji prihodki predvideno zaradi večjega števila vključenih otrok v tem letu. Znižali se bodo pa prihodki z naslova pomoči otrokom s posebnimi potrebami, ker predvidevamo, da bomo imeli manj teh otrok vključenih v tem šolskem letu. Pri odhodkih bi omenil, da so večji odhodki zaradi plač in nadomestila za plače, regresi, kar je povečano tudi z večjim številom otrok, pa z novo metodologijo cen v vrtcih, hkrati pa tudi z novimi napredovanji v nazivi, ki jih je bilo 14 in plačne razrede, ki jih je bilo 38 v tem času. Manjši bodo stroški z naslova odpravnin, v lanskem letu je bilo 5 upokojitev, v letošnjem letu je samo planirana ena. Povečani pa bodo stroški zdravstvenih storitev, ker imamo te obdobne preglede, ki jih je letos kar 52, lani 27. Potem bodo še tudi povečani stroški materiala v igralnicah, ker smo v lanskem letu nekoliko na tem segmentu privarčevali zaradi finančnega poslovanja in pa manjše stroške predvidevano na določenih storitvah. Poslovni rezultat nam kaže presežek prihodkov nad odhodki, nekje za 3000 dobri evri, s čemer bi tudi pokrili še do konca tisto izgubo iz leta 2014. Plan pa je tudi hkrati usklajen s proračunom občine. Hvala. Hvala lepa. Najprej bi prosil odbor za družbene dejavnosti, predsednik Jure Levart, za mnenje odbora. Odbor za dejavnosti podaja pozitivno mnenje k poslovnemu in finančnemu načrtu vrtca Slovenske Konjice za 2016. In še odbor za finance in premoženje, gospod Stane Frim, bi prosil za mnenje odbora, predlogo sklepa. Hvala. Odbor za finance in premoženje predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep o soglasju k poslovnemu in finančnemu načrtu vrtca za leto 2016. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Ugotavljam, da ni razprave, zato dajem predlog, da občinski svet sprejme sklep o soglasju k poslovnemu in finančnemu načrtu vrtca Slovenske Konjice za leto 2016. Kdo je za? Hvala lepa. Ugotavljam, da je sklep soglasno sprejet. Hvala lepa ravnatelju. Hvala. Mi pa prehajamo na četrto točko. To je predlog sklepa o soglasju k poročilu o delu Zavoda za šport Slovenske Konjice za leto 2015. Uvodno predstavitev bo opravil direktor Zavoda za šport, magister Matej Šretl. Hvala, gospod župan. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki.
predstavom letno poročilo za leto 2015, ki ga je svet zavoda na marčevski seji tudi obravnaval in sprejel. V letu 2015 je Zavod za šport posloval uspešno, tako tudi kot v preteklih letih. Dosegli smo 347 tisoč evrov prihodkov, kar je cirka 3% več kot lansko leto, in pa na drugi strani 346 tisoč evrov odhodkov, kar je pa tudi nekaj 3% več kot preteklo leto. Po obdavčitvi je ostalo 926 evrov presežka prihodkov nad odhodki, oziroma 4400 evrov, če merimo po denarnem toku. Kar se tiče letnega programa športa za 2015, smo dosegli oziroma izvedli vse aktivnosti po letnem programu športa in pa smo dosegli tudi finančne cilje, ki smo si jih zadali v preteklem letu. Kar se tiče vsebinskih zadev, v letu 2015 smo odpirali šolski šport, podpirali smo šport v klubih in društvih. Za zanimivost naj povem, da je bilo v športni dvorani Slovenske Konjice lansko leto odigranih kar 213 tekem. Po letnem programu športa, ki je razpis, kjer se razdelijo sredstva športnim društvom in klubom, smo razdelili 96 tisoč 720 evrov. V proračunu je bilo sicer 97 tisoč, ampak eno društvo je pred podpisom odstopilo od pogodbe. Zagotavljali smo pogoje za športno rekreacijo, kar pomeni, da smo organizirali medobčinsko košarkarsko ligo, kakor tudi že v preteklih letih. Zagotavljali smo brezplačno rekreacijo za seniorje in pa tudi ostale aktivnosti, kot je razstavišče na mestnem trgu in ostale projekte. Zdrževali smo športne objekte, ki jih upravlja Zavod za šport. Od večjih investicij naj v lanskem letu omenim, da smo prenovili podpostajo v športni dvorani, kar pomeni, da smo nabavili toplotno črpalko za ogrevanje sanitarne vode, ki prinaša že prihranke, ki so tudi izmerjeni. Pridobili smo gradbeno dovoljenje za rekonstrukcijo ŠRC Dobrave, nabavili smo pesek oziroma tolčenec za nasip pri izgradnji novega igrišča in pa v lastni režiji oziroma od virov, bom rekel, lastnih prihodkov, tržnih prihodkov, smo pa prenovili LED osvetlitev oziroma staro osvetlitev, ki smo jo nadomestili z LED svetili. Če gremo še k posameznim sklopom stroškov, materialni stroški so ostali nekje na lanskem oziroma predlanskem nivoju, indeks je 1,01, stroški storitev so se nam dvignili, bilo je več investicijskega vzdrževanja, imamo zunanjega vzdrževalca tudi na Dobravi in pa tudi določeni stroški so se nam povečali na področju storitev. Stroški dela so stali tudi na nivoju leta 2014, indeks je 0,99. Če gremo še na kratko prihodki, prej sem omenil, da prihodke je bilo 3% več kot lansko leto. Kar se pa tiče lastnih prihodkov, tistih, ki jih naredimo s tržnim delom oziroma s storitvijo na trgu, smo povečali jih za 13% napram leto 2014 in pa kar za 20% napram leto 2013. Teda, v grobem bi to bile številke, na posamična vprašanja pa tudi veseljem odgovorim. Hvala lepa. Podobno kot pri prejšnji točki, odbor za družbene dejavnosti, Jure Levar, prosim za mnenje odbora k predlaganemu sklepu. Odbor je obravnaval poročilo, na soglasno sprejel ga tudi predlaga občinskemu svetu odbora. In še odbor za finance, premoženje, gospod Stane Frim, mnenje odbora. Tudi odbor za finance predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep o soglasju k poročilu o delu Zavoda za šport za 2015. Hvala lepa, odpiram razpravo. Ugotavljam, gospod Štefanič. Hvala lepa. Na strani 10 je naslov stroški in odhodki. Potem so preglednice, kjer na eni piše stroški materiala, stroški storitev. Kje so potem odhodki? Tolmačeno je narobe, ja, odhodek je potem tista posledica, no, ki strošek prinese. Je treba paziti, verjetno, namreč strošek ni odhodek, če ni plača. Se pravi, govorimo samo o odhodkih in prihodkih. Ne? To, ja, o stroških praktično. Ja, to je bolj jezikovna, pa tudi vsebinska zadeva. Mm-hmm.
Samo tok. Prav, še želi kdo razpravljati? Če ni razprave, o tem predlagam občinskemu svetu, da za to lektorskim popravkom, upoštevanjem tem lektorskega popravka popravi, oziroma sprejme sklep o soglasju k poročilu o delu Zavoda za šport Slovenske Konjice za leto 2015. Kdo je za? Hvala lepa. Ugotavljam, da je sklep soglasno sprejet. Hvala lepa poročevalcu. In sedaj smo ujeli tisto numeriranje točk, tako kot so bile na vabilu. Smo pri peti točki. To je predlog sklepa o sprejemu letnega poročila javnega komunalnega podjetja Slovenske Konjice za leto 2015 in pa predlog sklepa o uporabi dobička. Uvodno predstavitev bo opravil direktor javnega komunalnega podjetja Slovenske Konjice, magister Franc Dover. Gospod župan, hvala lepa. Spoštovane svetnice in svetniki, prav lepo zdrav tudi v mojem imenu. Leto 2015 je za naše podjetje pomenilo izvedbo veliko načrtovanih in tudi nenačrtovanih aktivnosti. Tiste nenačrtovane so predvsem mišljene okvare, ki jih je bilo nekaj več kot v predhodnih letih v lanskem sušnem obdobju. Če rečem malo krajši opis, da smo pričeli s svetovalnim nadzorom od vrat do vrat in pa tam, kjer so skupna odjemna mesta. Največji dogodek je bil prevzem s 1.2.2015, kar smo prejeli v upravljanje največjo investicijo na komunalnem področju, vredno kar 8 milijonov evrov, to je centralno čistilno napravo Slovenske Konjice in pa 10 kilometrov kanalizacije. Nadaljevali smo z urejanjem skupnih odjemnih mest, to se pravi ekoloških otokov, posodabljanjem katastra, akcije, zbiranj odpadnega papirja, uspešno zagovarjali zunanjo presojo ISO 9001, pričela je veljati nova kolektivna pogodba komunalnih dejavnosti s 1.7.2015, uspešno smo zagovarjali inšpekcijske preglede, mislim, da jih je bilo okrog 5, nadaljevali opremljati vodovodni sistem za telemetrijo, seveda vse za ciljem zmanjševanja vodnih izgub na omrežju, kar se nam tudi v tej bilanci že pozna. Izvedli planirana investicijska vzdrževalna dela v vrednosti 280 tisoč evrov na vseh področjih gospodarske javne služb. Izvedli promocijo zdravja na delovnem mestu in še bi lahko našteval, vendar se mi je zdelo, da je to tisto, kar je nekako najbolj udarno. Po moji oceni smo dosegli dober rezultat. Čeprav kot direktor nisem nikoli zadovoljen, ampak v danih okoliščinah moram dejansko pohvaliti svoje sodelavce, ki so k temu največ doprinesli. Da lahko rečemo, da smo glede na planirano dosegli 3 milijone, skoraj slabi 3 milijone pa pol prihodkov in odhodkov nekaj več kot 3 milijone 600 tisoč. Da smo z vsemi aktivnostmi, predvsem na področju storitev, ki lahko rečem, da bo od lanskega leta pa naslednjih 5 let nekje dodatni angažma pri izklopu greznic, pri dodatnem priključevanju, kjer menim in ocenjujem, da je naša zelo pomembna vloga, da smo prisotni in tudi to delamo, bodo te storitve doprinesle k temu, boljšemu rezultatu. In lahko rečem, da smo dosegli rezultat poslovanja v višini plus 29 tisoč 983 evrov, glede to, da je pač bil planiran plus 15 tisoč. To delo smo zaključili z 51 zaposlenimi, od tega je bilo 13 žensk in pa 38 moških. 7 delavcev je zaposleni za določen čas, ostali zaposleni pa imajo zaposlitev za nedoločen čas. 2 osebi sta 4 ure invalidsko upokojeni in opravljata delo v polovičnem delovnem času. Poprečna starost kolektiva se nam je pa nekoliko znižala v primerjavi z letom 2014, kjer je zdaj 43,99 leta.
Na poslovno poročilo 2015 smo prejeli tudi s strani revizijske družbe mnenje brez zadržka, kar pomeni, da so računovodske evidence pregledne in točne in ni bilo evidentiranih napak oziroma pomankljivosti. Na področju oskrbe s pitno vodo je bila zaradi izjemnega poletja tudi večja prodaja, 749 tisoč kubikov, kar je bilo za nekje 24 tisoč kubikov več. V primerjavi z preteklim letom smo pa zabeležili, to se pravi v primerjavi z letom 2014, za 70 okvar več, kot je bilo v 2014. In to, ko smo delali analize, predvsem iz razloga suhosti zemlje, ki se je krčila in je prišlo v obdobju julij in avgust, pa ne toliko na vodovodnem omrežju, kot na hišni priključki, ki so starejšega tipa in to je zdaj tista stvar, ki jo nekako poskušamo in apeliramo vse posod, kjer bomo delali investicijsko vzdrževalna dela, da sočasno tudi obnavljamo in da tudi nekako apeliramo na naše stranke, uporabnike, da si obnovijo to vrstne zadeve, hišni priključek za vodo in pa kanalizacijski priključek, kar pomeni za naslednje 50-100 let miru, če se tako izrazim. V letu 2015 je bila zagotovljena zdrava pitna voda. Od 94 vzorcev, ki je bilo odzeti, je bil en vzorec neskladen zaradi prisotnosti določenih indikatorskih parametrov, ki pa ne pomenijo, da je bilo ogroženo zdravje ljudi. Na področju ravnanja surovinami oziroma odpadkov so zaznamovale aktivnosti najbolj na področju svetovalnega nadzora in pa nadgradnje le-tega. Tako smo zbrali 4455 ton iz gospodinstv. V letu 2015 se je obdelava in odlaganje še vedno vozilo v Celje na Simbio. Dosegli smo, oziroma ne mi, naši uporabniki, se opravičujem, zelo dobro in zavidljivo rast ločenega zbiranja odpadkov, kar lahko rečemo, da smo v slovenskem merilu zelo visoko. In primerjavi iz statistike Republike Slovenije je vsak občan v letu 2015 v občini Slovenske Konjice proizvedel 286 kg komunalnih odpadkov, od tega je bilo 84 mešanih komunalnih odpadkov, ločeno zbranih pa kar 202 kg. In v tabeli je to lepo razvidno, kako ta raste in to lahko rečemo, da zaradi intenzivnosti osveščanja, obveščanja in izobraževanja, bi rekel od najmlajših tudi do najstarejših, lahko rečemo, da to dosegamo. Na področju odvajanja in čiščenja odpadnih voda lahko rečemo, da smo na osnovi tega, da smo evidence uredili v letu 2014, za nadgradnjo tudi v letu 2015, naredili še dodatnih 13 prevezav na sekundarnih kanalov, ki pomenijo dodatno vključenost na kanalizacijsko omrežje. Seveda to v sodelovanju lokalne skupnosti s strokovnimi službami, ki so tudi v tem prepoznali in tudi uskladili ustrezna sredstva. Podatki, ki so pomembni, je to, ne, da smo v letu 2015 poslali 797 obvestil za izključitev greznic, da je bilo prav tako posredovani 146 obvestil za priključke in to je bilo tudi zadnjič, da smo izdelali 176 predračunov in potem tisto, kar je doprineslo tudi k eni te pozitivni razliki, da je naše podjetje izključilo 70 greznic in pa naredilo 46 hišnih priključkov. Na centralno čistilno napravo je bilo pripeljanih, če se tako izrazim, 175 tisoč komunalnih odpadnih voda, to je od 1.5.2015, da je bilo 115 tisoč kubikov padavinske vode, 2500 kubikov iz cedne vode iz odlagališča, iz novega odlagališča Centra za ravnanje z odpadki in pa 3500 kubikov grezničnih gošč. Kar bi želel povedati je to, da smo na čistilno napravo prejeli več kot milijon kubikov tekočine, če se tako izrazim, in da je v te 620 tisoč kubikov, bi rekel, odvečne, kateri se treba tudi v srednjih prihodnih obdobjih tudi znižati.
Obe čistilni napravi, tako centralna čistilna naprava kot čistilna naprava v Tepanju, sta delovali v skladu z zastavljenimi parametri za stopnjo čiščenja nad 95% po skladu z pravili. Na področju urejanja in čiščenja javnih površin smo delo upravljamo z podizvajalcem. Kar se tiče vzdrževanja pokopališč, delamo sami in tudi verjamem, da smo dosegli takšen standard, da zagotavljamo nekako tisto zadovoljstvo uporabnikov. Na področju bazena v lanskem letu je bila sezona v primerjavi z 2014 odlična, tudi zaradi tega, ker je bilo toplo obdobje, predvsem v mesec julij in prva polovica meseca avgusta, izvedli 50 kopalnih dni, obiskalo 6600 kopalcev, v primerjavi z 2014, je bilo to 1600. In verjamem, da bo vroče poletje tudi letos in bazen bo tudi letos pripravljen za akcijo. Na poslovno poročilo je obravnal tudi naš nadzorni svet in se strinjal z obema predlogama to, kar je danes v razpravi. Hvala. Hvala lepa. In gremo po vrsti. Odbor za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor, gospod Tone Ofentavšek, prosim za mnenje odbora k obema sklepoma. Hvala za besedo. Odbor je obravnal letno poročilo komunalnega podjetja in ga sprejema ter daje predlog sklepov s sprejemu letnega poročila javnega komunalnega podjetja d.o. Slovenske Konjice za leto 2015 in predlog sklepa o uporabi dobička v potrditev na občinski svet. Hvala lepa. Še odbor za finance in premoženje, gospod Stane Frim, prosim za mnenje odbora k obema sklepoma tudi. Odbor za finance predlaga, da občinski svet potrdi sklep o sprejetju pa seznanitvi z letnim poročilom javnega podjetja za leto 2015 in potrdi sklep o uporabi dobička, kot je bilo predlagano. Hvala lepa. Rečeno je že bilo, da je tudi nadzorni svet obravnaval poročilo in pa sklep o uporabi dobička in je potrdil. Odpiram razpravo. Gospod Lanšek. Kratko vprašanje za gospoda direktorja in sicer v elaboratih, pa tudi iz letnega poročila je razvidno, da je centralna čistilna naprava trenutno nekje dobrih 60% zasedena, pa me samo zanima, kako so predvidevanja, kdaj bo 100% zasedena in se bo posledično tudi amortizacija te čistilne naprave začela obračunavati 100% in na podlagi tega potem prevaljevala v omrežnino in oziroma preko najemnine v omrežnino. Hvala lepa. Hvala. Težko vprašanje. Poglejte, čistilna naprava v Konjicah dvomim, da bo kdaj 100% zasedena. Danes je 61, dodatnih 2 do 3 tisoč PE-ev bo takrat, ko še bo zgrajenih 25 km sekundarnega kanalizacijskega sistema. Rezerva, ki je predvidena za to čistilno napravo med 1500 do 2000 PE-ev, je pa dejansko takrat, ko se je planiral tudi za širitev občine Konjic. Vsak, ki dela takšna postrojenja, verjamem in ocenjujem, da planira kot dober gospodar. Res pa je tudi to, ne, da izgradnja 25 km sekundarnega kanalizacijskega omrežja zahteva po ceni, pa ne me zdaj čisto za besedo držati, med 5 in 6 milijonov evrov. Glede na to, da se je v lanskem letu spremenila tudi uredba o odvajanju in čiščenju komunalnih odpadnih voda, da so se določeni roki prestavili glede same izgradnje, še tudi določenih čistilnih naprav, bi rekel, v Draže vasi, Loče, Žiče in pa Zbelove, in da so se tudi spremenili roki za individualne uporabnike, bo to imelo tudi eno določeno posledico. Prvič je tudi ta, da se bodo aglomeracije obstoječe, ki je tudi nekoliko posodobile ali pa bi rekel, zoptimizirale. Namreč tisti, ki je načrtoval te aglomeracije, ne, verjetno ni bil na terenu, pa videl, kako je, bi rekel, struktura, pa ne samo v Konjicah, marsikje tudi po Sloveniji. In notri je tudi ena določena varovalka, da vkolikor je za izgradnjo hišnega priključka nesorazmerni del nekega stroška, ne, ki presega neke meje, v takšnem primeru se rešuje z malo čistilno napravo.
In vkolikor se bo aglomeracija ožala, ne, pomeni, bo več greznic. In tudi stopnja, če več greznic, ne, povzroči, da so tukaj manjši PE. Tist, ki je na greznico, je pač 0,3 v faktor za izračun, ta, ki je pa na kanalizacijo, je pa izračun 1. Ne. Tako da je treba toliko več tega imeti. Jaz verjamem in upam, ne, da smo z dosedanjim delom, optimiranjem z sodelavci dosegli do te stopne to, kar je danes v obračunu in da ni 100% amortizacija, to pomeni tudi v tej vrednosti najemnine, bo pa potrebno v prihodnosti o tem tudi ustrezne verjetno prevrednotenja narediti oziroma določene slabitve. Ne bi želel o tem danes kakršnekoli izjave dajati, zagotovo je pa to strokovne službe pripravile tako na naši strani kot na strani lokalne skupnosti. Hvala lepa. Samo to bi jaz mogoče izpostavil, da glede na že danes znana dejstva, ne, oziroma glede na neke trdne projekcije, bi se lahko oslabitve seveda delale že trenutno oziroma tekoče. Ne. Zdaj, kako dolgo čaka, do takrat, ko bi se dejansko temu pristoplo, jaz mislim, da je to samo na nek način odmikanje problema v neko nedogledno ali pa pol oddaljeno prihodnost. Hvala lepa. Okay. Hvala za mnenje. Gospodar Karapajc. Mi smo tukaj sedaj dobili povzetek letnega poročila, ne? Verjetno zaradi tega, ker je kot celota zelo obsežno. Ne? Je pa zelo kvalitetno narejeno in bi bilo prav, da bi ga bodoče svetniki dobili v celoti, ker je zelo, zelo pregledni in se da veliko z njega razbrati. Ne? Jaz bi upozoril na eno stvar, ne? Tukaj to seveda ni razvidno, ampak v letu 2015 je konjiška čistilna naprava ustvarila več kot 40 tisoč evrov presežka. To SA je izporočila, kar pomeni, da je pa cene na tem segmentu so bile nekje za 10-15% više, ne? Torej previsoko, če sajmo z tega, da bi naj vsi programi delali na nuli. Ne? Mi smo se na nadzornem odboru o tem pogovarjali in naložili vodstvo, da naredi analizo poslovanja, kaj je vzrok temu in verjetno bo treba bodoče cene temu prilagoditi. Torej, ne more čistilna naprava konice, ne, oziroma tisti, ki to uporabljajo, ustvarjati presežek komunale, ki je zdaj 30 tisoč evrov, ne, v bistvu v celoti in pa še več. Tako da tu bi prosil, da je občinska uprava tudi pozorna, da bi komunalno podjetje te analize imelo, ne, da se temu pristopi sploh sedaj, ko bomo govorili o oblikovanju cen teh komunalnih storitev za letošnje. Samo to, ja, mi zdaj pripravljamo, da bomo to analizo naredili, jo bomo predstavili na nadzornem svetu in potem sprejeli ukrepe. Ne. Sej, mi smo v lanskem letu delali podlago cene na osnovi podatkov, ki smo jih dobili od izvajalca čistilne naprave in potem, ko smo od 1.5. pripravili elaborat, smo v tem času do oktobra videli, da prihaja do razlik in potem tudi ustrezno korigirali in naredili ustrezen poračun. Planske cene, ki so, ne, je pa treba vedeti tako, ne, da večje čistilne naprave delajo zagotovo bolj učinkovito kot pa manjše. Ne? In da mora biti pa enotna cena za celotno lokalno skupnost. In da tudi, ko bodo zgrajene še ostali 4-5 čistilnih naprav, kot so Žiče, Loče, to se pravi Draža vas in pa Zbelovo, da bo to košarica cen, katera bo pač potem morala pokrivati. In zdaj, če mi danes gledamo vsako posamezno, bo pač delala tepanje, Žiče bo delale zgubo, konice bo delale plus. In košarica vsega tega bo pa morala imeti neko optimalno ceno, ker se gre pa za storitev, ki mora biti enaka tam, kjer je kanalizacija za vse enaka. Hvala. Gospod Štefanič. Noben sistem postavljen ne dela 100%.
tudi ne načrtuje. Zato pravim, nima smisla načrtovati 100% izkoristek čistilne naprave. Če bo 90, pa 10 v tisti zlati rezervi, je zelo veliko. Me pa zanima tole, nimam sicer pogleda, vi boste vedeli, kako je, bom rekel, malo manj oskem okviru ponuditi storitev drugim. Ne vem, kako je zdaj z rečami, Bistico, Oplatnico in to, ne? Da bi pač, vse vemo, domač, mislim, tu je blato očistiti, tu je malo, vsaj sliši se zopano, ne? A je mogoče tukaj kakšna možnost za strošek? Mi smo ravno zaradi tega, ki imamo določeno rezervo, če se tako izrazim, dobili soglasje od občine, da lahko to počnemo, to je prva zadeva. Drugo pa tudi ponudili, ker tudi določene stvari, kot so od Darsa, je možno odkot drugod. Tam je pa zavezano, tam, kjer so čistilne naprave zgrajene, je predvsem, da mora, če gremo mi črpati z našim fekalnim vozilom v Zreče, peljemo tisto goščo Zrečam na čistilno napravo. Ne? In zaračunamo pač storitev, ki se nanaša samo na vozilo in dva voznika. Ne? Lahko bi pa, to pa lahko ponudimo mi Vitanju, Oplotnice, dokler nimajo zgrajenih svojih čistilnih naprav, ki lahko to blato pridelujejo. Zagotovo smo in v razgovorih in zdaj tudi je tako, ne? Mi z našim vozilom, ki je staro že skoraj 15 let, po domače povedano, ne zmoremo vsega tega. In se dejansko tudi že za nas, ki moramo 1000 greznic na leto sprazniti, bi rekel, poslužujemo pod izvajalca. Ko bomo pridobili fekalno vozilo, katerega, za katerega je javno naročilo sedaj v teku, potem verjamem, da bomo posanirali še marsikaj, ker moramo tudi letno velik vzdrževalni del narediti na sami kanalizaciji in bomo s tem tudi nekako upravljali. To, bolj kratek rekel, ponudili smo, delamo na tem, bom rekel, ne vem, če je za 100 PE-ov, ki smo jih pač zraven dobili, ker je pač toliko čistilnih naprav po lokalni skupnosti in ki tja vegetira. Prosim. Tole, kar bom zdaj še povedal, je tudi bolj kot pobuda. Kolega, tudi direktor je pohvalil vaša poročila. Od takrat, ko smo sodelovali, se je precej izboljšalo. Imam še eno pobudo. Dobili boste zapisnik, bom rekel, moje seje sveta, v katerem je točno zapisano, kako naj bi izgledalo poročanje, na primer poročila, da bi bila bolj pregledna. Namreč zdaj je veliko postavk, spuščamo besedo postavke, kaj imamo obrežnina, vodarina, omrežnina, kanalčna omrežnina, to. Skratka, zelo nepregledno je, ne? In na oko, in po vsebini. In ko boste vzeli vzorc tega, boste krasno stvar dosegli. Ja, hvala lepa, boste še to izboljšali, ob delu še te stvari, ne? Vedno smo odprti za to. Vem. Hvala. Hvala lepa, še gospod Dobrodavšek. Jaz na to gledam mogoče malo drugače, namreč gledam tako neko črno napoved, ko jo slišimo. Glejte, čistilno napravo imamo, hvala Bogu. Danes dela čez 60%, kar je tudi v tem kratkem času bil velik uspeh. Vse to v te kanale, kolektorje, spraviti dol na čistilno napravo. Slišali smo pa, da je tukaj odprtih 20 km vodov za dodatno napeljavo teh odpadkov na čistilno napravo. Zdaj, da bi se to zgodilo, da čisto nič tega ne bo, bi jaz mislim, da to ne. Ker nas tudi zakon nekako obvezuje, da če so dani pogoji za priklopiti se na čistilno napravo, se tudi po zakonu približno v 6 mesecih nekateri morajo. Je pa res, da je ta zakon malo težek, ne? Se pravi vsak, ki bi se naj priklopil na kanalizacijski sistem bi moral približno 200 metrov, do 200 metrov od svoje hiše sam to financirati. To pa je preveliko.
In kjer ko imam jaz podatke, se ta situacija spreminja oziroma je že bil predlog, če ni celo sprejet, da bi naj bilo to do 50 metrov. Glejte, ko pa gledamo teh 65%, pa gledamo, da imamo mi tam, to pomeni malo več kot polovico. Ko bomo mi zalaufali konjiško obrtno cono, se bo ta zadeva bistveno popravila, pa ne samo zaradi te obrtne cone, tudi druga gradnja je začela. Stanovansko podjetje gradi, tudi privatno se neke zadeve gradijo in seveda vse to v bodoče bo vezano na čistilno napravo. Če mi imamo, kar pa moramo imeti, to je moje osebno mnenje, neko razliko za dolgoročno gledanje obratovanja čistilne naprave, da bomo lahko nove graditelje priklopili na to, se pravi, je pa to velikega pomena. Zdaj so bile težave, ko smo govorili, ker je bilo treba pač sredstva zagarantirati, je pa potem toliko bolj ugodno, ko teh sredstev ni več treba, dobiš pa novo stranko, se pravi, zraven na čistilno napravo. Zakaj to govorim? To govorim zato, ker ni bilo še seje, da nismo čuli tepanska čistilna naprava, ki dela neko izgubo. Tepanska čistilna naprava popolnoma ne dela dobene izgube. To je, koliko vam jaz povem, pa lahko idemo s papirje na dan. Tepanska čistilna naprava dela izgubo glede na amortizacijo stavbe, ki smo jo zgradili iz prispevkov, se pravi, komunalnih storitev, ki smo sredstva dobili iz države. Toliko je stala, smo jo dali v osnovna sredstva, od nje obračunavljamo amortizacijo. Ostalo, mislim, da bo direktor povedal, je popolnoma vse pokrito. Drugo, kar pa imam jaz podatek in se to vidi, tudi konjiška čistilna naprava ni 100% obremenjena z amortizacijo. Če se ne motim, samo toliko, koliko jo danes izkoriščamo. In še na konci tole, če ste slišali ali pa to noter to prečitali, nam uhajajo noter ogromne količine padavinske in površinske vode. Seveda to mora čistilna naprava predelati. In to so stroški. Če v bodoče bo potrebno po moji oceni ogromno tudi na tem narediti, da se to v bodoče ne bi dogajalo. Hvala lepa. Hvala. Gospod Jože Hlačar. Hvala lepa za besedo. A veste, ko poslušam te vse podatke že nekaj let, ne, in od začetka, ko se je čistilna začela graditi, pa do danes smo prišli nekje na 60% obremenitev. Zdaj, s kakim parametrom se bo pa učinkovitost te čistilne naše in sosedne merila na vpliv Dravinje? To se pravi, mi želimo začititi Kotalnico in Dravinjo. Zdaj, tu mi nekaj manjka. To se pravi, tudi če bomo dosegli tisti 80% ali 100, ne, ne vem, kaj se bo dogajalo pravzaprav v porečju, v katerem živimo. Mislim, tu mi nekaj manjka vmes, no, ali kaj znamo zmeriti na istoku, tam, ko je čistilna naprava dol, ne, in pa na vhodu, ne, kar v Konjice prihaja. Gospod Hlače, če se pravi, zame vi ne mislite na istoku iz čistilnih naprav, ampak na reki Dravinje. Bi bilo zanimivo narediti to primerjavo. Ja? Nad Zrečami pa recimo pri avtocesti. To je pač kot pobuda, sej ne sodi ravno tu notri direktno, ampak za razmisliti pa je. Gospod Hren. Hvala lepa za besedo, vse skupaj lep dober večer. Mene pa zanima, padla je v vodo tako rekoč zdaj ta schema gradnje sekundarnega omrežja in pa gradnje malih čistilnih naprav na podeželju. Kot pa vemo, to bi moralo biti, če imam prav po informacije po starih zakonu, nekje do konca letošnjega oziroma drugega leta.
Zdaj pa na podeželju, pa tudi v mojem zaselku, kjer živim Škavce in precej teh zaselkov okrog Konic, je to sorazmerno pogosto naseljeno področje. In zdaj, ko ta kanalizacijski sistem ne bo izgrajen, nastajajo tudi precejšnji problemi in okrog plazovitosti in vseh drugih stvari, ki se tu pojavljajo. In zdaj pa, glede na to, da je ta schema padla, kako bo komunalno podjetje reprogramiralo, mislim, in pomagalo naprej v izgradnji tega sekundarnega kanalizacijskega sistema oziroma okrog gradnje malih čistilnih naprav, ker neki projekt pa nekaj moramo narediti, če pravimo, da je to projekt vredno 6 milijonov evrov. Bom prvi del, bom jaz dal odgovor. V bistvu včasih mešamo pojme, komunalno podjetje ni investitor, investitor je proračun občine. Ne? In tisti vemo, kje je. V skladu z namensko zbranimi sredstvi se pač z bistveno počasnejšo dinamiko lotevamo sekundarne kanalizacije. Za letos recimo je želja, da bi najbolj umazani del konusa povezali na ta kolektor, ki gre mimo, na primarni cevovod in bi s tem na Dravinjo kar precej pomagali. Dravinji bi pri tem precej pripomogli. Zdaj na drugi del, kar se pa tiče aktivnosti komunalnega podjetja, bo pa direktor dal odgovor. Hvala lepa. No, aktivnosti, ki se, na katere lahko mi nekako vplivamo, so pa pri izgradnji malih komunalnih čistilnih naprav. Seveda se to za vse stranke, za vse občane, tiste, ki pač so izven aglomeraciji, z lansko leto sprejeto uredbo, prestavi za 5 do 6 let. To se pravi tisto, kaj je bilo prej nekako do konca leta 2017, se to prolongira. Zdaj, koliko je olajšanje na eni strani, je na drugi strani tudi, bi rekel, eno določeno breme, ki bo preko slej ga treba narediti. In dokler ne bodo znani vsi podatki, ker nekateri tretirajo tudi obstoječe greznice, ne, seveda, če so pravilno grajene, jaz vam pa že dan zagotavljam, glede na to, kar praznimo, da obstoječe greznice, ki so pri občanih, marsikatera ni pravilno zgrajena, ne, in glede na velikost in tako dalje. In v takem primeru, ko bo prišlo do obnovitve objekta, seveda, če ga bodo upravno priglasili ljudje, bodo morali tudi to urediti. Mi bomo zagotovo spostavili takšne pogoje, da vsak občan, ki si bo želel urediti in vsak novograditelj, bo tudi naše podjetje ponujalo z podizvajalci ustrezno tehnologijo. Mi imamo v programu, da bomo ponujali dva tipa od dveh proizvajalcev, katerih je pa v Sloveniji, mislim, da že skoraj 60. Ki so tudi, bi rekel, mi ne smemo in tudi zdaj ne bom na glas povedal, s kom bomo sodelovali, ker tudi nekako reklame pa vsega tega ne smemo delati. Ampak stvar je v tem, da vseh 60 mi ne moremo servisirati različnih tipov. Ne? Tu so pač male čistilne naprave, katere delujejo in katere ne delujejo. Ampak o tem mora vsak investitor sam pogruntati, pa se odločiti, ne? Ker tako, ko nekdo kupi avto, se mora pozanimati, tako tudi bo pri malih komunalnih čistilnih naprav. Mi bomo pač povedali za tiste, ki bomo mi imeli v nekako v našem portfelju, da bo lahko stranka rekla, za takšno velikost to bodo do 6, maksimalno 8 PE, to pomeni, da bo šlo to za 4 do 8 člansko družino, če se tako izrazim, in vedeti tudi za prihodnost. Recimo vsaj tisti, ki smo že te čistilne naprave si zgradili, smo že pred mnogimi leti to pač uredili v fazi izgradnje novogradenj, ker vemo, da je bil ta zakon nad nami. Mislim, ta uredba. Sedaj za to prolongacijo bo pač to nekako za 6 let prestavljeno. In seveda, stroški, ki tukaj nastajajo, so tam nekje tudi do 4000 evrov, odvisno od tipa, zakaj se stvari delajo. Ampak to ni, da bo za 4000 evrov komunala zaslužila, pač pa je takšna čistilna naprava toliko vredna. Mi smo proaktivni, želimo biti proaktivni, ker na vse zadnje je to tudi za naše uporabnike zelo pomembno, ne? Ker tudi tisto blato, ki ga bomo mi posrkali iz te čistilne naprave in ga prenesti oziroma pripeljali enkrat triletno na našo čistilno napravo, mora biti dejansko komunalni odpadek. Ne? In to, kar je gospod Župan povedal, ne? Treba si je naliti tudi čiste vode, če tako rečem. Industrija, ki bo priklopljena, ki danes ni priklopljena na to čistilno napravo v Slovenskih Konicah, danes dela čudovito, ampak čistilne naprave, bi rekel, težki kovin ne očistijo. Sem vse povedal. Hvala lepa. Hvala. Še želi kdo razpravljati? Gospod Irina Vozlič. Če še z moje strani, da smo dobro govorili o kanalizaciji.
kanalizaciji pa smeteh. Mene pa veseli dejstvo, da je v poročilu razvidno, da je bilo vzetih 94 vzorcev vode in lahko rečemo, da je dokazano, da pijemo čisto in kvalitetno vodo, kar je zelo pohvalno in se zahvaljujem gospodu direktorju in seveda vsem sodelovcem, da imamo to možnost v Konicah. In pa, če malo spremljate medije, opažam zadnje čase, da je javno komunalno podjetje zelo aktivno na osveščanju prebivalstva. Zelo očitno in pa tudi, da skoraj da ni večje zadeve, večje prireditve, ker ne bi bilo komunalno podjetje aktivno vključeno. No. Mogoče pa pogrešam malo več naše aktivnosti strani občanov, da se premalo udejstvujemo teh aktivnosti, ki jih javno komunalno podjetje pač pelje. Tako da, jaz vam rekla hvala za čisto in kvalitetno pitno vodo. Hvala lepa, predvsem gre to zahvala mojim sodelavcem, kar se tiče vode, kar se tiče pa glede osveščanja, da ne bo kdo mislil, da mi veliko denarja porabimo za to vrstne stvari. Mi zelo dobro delamo za zbornico komunalnega gospodarstva in delamo skupne aktivnosti, predvsem na slovenskem nivoju. Potem se pa vsaka lokalna skupnost oziroma vsako podjetje, komunalno podjetje odloči, ali v tem sodeluje ali ne. Mi smo o tem prepoznali, ker namreč mi nimamo toliko lastnega znanja, kar se tiče marketinških pa psiholoških prijemov. In dodamo pa naše delo in pa tisto, bi rekel, kreativo, ki jo moramo v danem lokalnem, bi rekel, okolju ustvariti in urediti in narediti. In zdaj, bom rekel še enkrat, res hvala lepa, vas tudi vabim, ne. Mi imamo tudi jutri, ker se bo zasadila lipa dol sporedno ob centralni čistilni napravi, med 10 in 14 uro bomo tudi odprli vrata na naši centralni čistilni napravi. Moram reči, da sem zelo vesel, da izrazijo posamezne osnovne šole, ki nas prihajajo obiskati in tudi jutri bo cel vrtec prišel na našo čistilno napravo, kar je za nas ena velika skrb, ne, ker jih ne smemo preblizu spustiti, te nadebudneže. Ne. In vsak bi rad to videl in vabim, bi rekel, tudi vas, seveda predvsem vas, da boste vedeli, s kakšnim sistemom tam delamo in da boste to tudi nekako prenašali naprej. Verjamem, da tisti, ki smo, ki delajo na teh področjih, si tudi vaše prisotnosti želijo in tudi kakšne dobre besede. Hvala lepa. Hvala. Še želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da smo izčrpali razpravo pri tej točki in predlagam občinskemu svetu, da sprejme letno poročilo javnega komunalnega podjetja, se pravi za leto 2015. Kdo je za? Hvala lepa, ugotavljam, da je sklep soglasno sprejet. In pa drugi sklep o uporabi dobička, se pravi, dobiček se razporedi, tako kot je navedeno v gradivu, na tri dele, tako kot je bilo predlagano strani odborov, tudi oziroma potrjeno strani odborov. Kdo je za sprejem takšnega sklepa o razporeditvi dobička? Hvala lepa. 21 za, proti? Proti pa nihče. Ugotavljam, da tudi ta sklep sprejet. Mi pa prehajamo na naslednjo tudi komunalno točko, šesto točko. Lahko bi rekli točka elaboratov. Gre za potrditev elaborata o oblikovanju cene oskrbe s pitno vodo, o ravnanju s komunalnimi odpadki, o odvajanju komunalne odpadne vode in pa čiščenje komunalne in padavinske odpadne vode v občini Slovenske Konjice oziroma v okviru javnega komunalnega podjetja. Uvodno predstavitev za vse te točke bo opravil, tako kot pri prejšnji točki, direktor javnega komunalnega podjetja, magister Franc Tovar. Hvala lepa, župan. Ja, res je, elaborati so dokument, katere pripravljamo vsako leto po izdaji, ko je poslovno poročilo za preteklo leto revidirano. To so podatki, s katerimi lahko potem spostavimo in uredimo nadzor cen, ki so veljale in pa seveda potem z upoštevanjem, kaj bo v naslednjem letu. Zato imamo podlago v uredbi o metodologiji za oblikovanje cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb, ki je bila sprejeta leta 2012. Tu so trije pojmi, kar pomeni, kaj je obračunska lastna cena, potrjena cena storitve javne službe in predračunska lastna cena. Obračunska lastna cena je cena, ki je izračunana na podlagi dejanskih količin opravljenih storitev in realiziranih stroškov izvajalcev v preteklem obračunskem obdobju, to je na osnovi revidiranega letnega poročila 2015. Potrjena cena storitve javne službe je tista, ki je veljala do tega leta in v tem letu, ko se je to izvajalo.
Predračunska lastna cena je pa tista cena, ki je izračunana na podlagi načrtovane količine opravljenih storitev, ki je narejena na osnovi planov v letu 2016. In v skladu z 6. členom navedene uredbe mora izvajalec za preteklo obračunsko obdobje ugotoviti morebitno razliko med potrjeno in obračunsko lastno ceno. Vkolikor razlika presega 10% od potrjene cene, mora elaborat poslati pristojnemu občinskemu organu. To se pravi v obravnavo preko nadzornega sveta na občinski svet. Tu imamo eno dilemo v Sloveniji, ker ni enotnega nastopa. Elaborat, ki, to se pravi za storitve, kjer je pripoznano, da to ni 10%, ali gre to naprej, ali to ne gre naprej. En inšpektor, ki pride na obisk kontrolo cen, pravijo, da to mora iti, eni pravijo, da to ne rabijo iti. Mi, bom rekel, delamo, da to gre, že zaradi tega, da se točno ve in vidite, kje smo. In tudi to, da sistem oblikovanja cen nas vodi k skrbnemu in pa konzervativnemu načrtovanju. Ker namreč, če bi mi en plan napihnali, bi potem naslednjo leto, ko bi naredili obračun za preteklo leto, nas bi lahko zelo veliko stav, kar pomeni poračuni ali pa ali pa kakšna doplačila. Da se bomo temu izognali, pač moramo te stroške, obvladati. In zaradi tega nam je dejansko lansko leto, ko smo delali centralno čistilno napravo, ki je bila s prvim drugim prejeta in potem elaborati od 1.5. dalje, na te zadeve ne more nihče reči, kako bi to čim bolj zoptimiral. Zdaj, župan, ali vem zdaj vsakega posebej? Ker za vse... Ker sistematika določanja je, to se pravi, na področju vodoskrbe, odvajanja in čiščenja, je omrežnina in pa storitev. V omrežnini so zajete je najemnina, plus zavarovanje, plus zdrževanje priključka je del omrežnine, ki se deli glede na osnovi, to se je stroški, ki so v preteklem letu nastali, deli na tiste, to se pravi, ali vodomere, ki so na določenem področju. In zdaj, če grem direktno na področje vodooskrbe, je stroškov za 358.000, kateri so se uredili, prenesli na 5212 vodomerov, kateri so ustrezne velikosti. In prišli smo do ugotovitve, da je za DN manjši ali enak 20, to pomeni, to je najbolj razširjen in za vsako gospodinstvo, vrednost 3,90 €. Potrjena obstoječa cena je bila 4,34 €. 10% od 4,34 € navzdol oziroma navzgor je tista meja, ki nam pove, vkoliko pride do odstopanja izven teh meja, da moramo narediti elaborat in dati to v proceduro. In to tudi danes je. Namreč, zaradi te ugotovitve, ki je bila v preteklem letu in seveda načrtovan, ki jih imamo v letošnjem letu, kar je že prej gospod Offentaušek povedal, razširitve, novogradnje, industrijska cona, kjer so dodatni vodomeri v tem upoštevani, nam je prineslo, da je prišlo do razlike za 0,44 € glede na obstoječo ceno. Kar pomeni, smo izven meja in je treba tukaj urediti korekcijo navzdol. Kar pomeni, da je ta predračunska lastna cena sedaj tista, ki gre v potrditev vam za sprejem in bo veljala od 1.5. do naslednje morebitne korekcije. Pomeni 3,90 €. Na področju vodarine, tu so dejansko upoštevani neposredni stroški materijala storitev, stroški dela, kar pomeni predvideni stroški v letu 2016 za 627.000 evrov. To je glede na količino, ki se predvideva ta, prodaja, pridemo na 0,84, to je obračunsko. Ker je pa dejansko potrjena cena 0,79 in zopet znotraj 10%, vidimo, da je predračunska cena 0,84, ni izven 10, je znotraj, pomeni ostaja obstoječa cena 0,79 evra. To je, kar se vode tiče. Tudi naprej? Kar ostale, ja. Ok. Pomeni, da imamo za vodooskrbo, imamo pocenitev omrežnine. Za področje odvajanja padavinske in komunalne in padavinske vode je sistematika enaka, omrežnina in pa storitev. Tako na
tako na to, kar gre na odvajanje, tako tudi tisto, kaj bi rekel, so strešne vode. V sistemu, ki smo ga imeli enako zgrajenega, se pa razlikuje tukaj sedaj, kot lahko vidite, število vodomerov. To so pa dejansko tisti vodomeri, ki so vezani na to kanalizacijo. Če rečemo, na vodovodu jih je bilo 5212, tukaj je na kanalizaciji 3205. In ti stroški, ki so, smo jih tukaj prerazporedili, dobili vrednost obračunsko 3,19 €, katera je pomeni, da smo znotraj meja 10% in ostaja obstoječa cena 2,90 €. Prav tako na področju storitev odvajanja, kjer so stroški razdeljeni glede na planirane stroške v letu 2016, smo prišli do te ocene, samo trenutek, da je obstoječa cena, ki danes velja 0,25, obračunska je 0,27, kar pomeni, smo znotraj 10%, ostaja obstoječa cena 0,25. Po podobnem je enako tudi za odvajanje padavinske odpadne vode. Na področju čiščenja komunalne in padavinske odpadne vode, podoben sistem, omrežnina in pa storitev, kjer se stroški razdelijo zopet na tiste števce, ki so vezani na čistilno napravo. Kot vidite, razlika pri odvajanju, ki je števcev 3205, to, kar je pa 2435, pa dejansko tam, kjer se zaključuje kanalizacija z centralnimi čistilnimi napravami, oziroma za centralno in pa čistilno napravo v Tepovne, ker tukaj noter je združeno vse. In prav tako, ko smo zavrteli ta obračun, je prišlo, da bi morala biti DN manjša ali enako 20, obračunsko 2,73 € in je ta znotraj 10% ostane 2,49 €, tako kot je bilo do sedaj. Podoben sistem je bil tudi za čiščenje padavinske vode. Pri ravnanju z grezničnimi goščami je podobno. Tam vidite, koliko je te števcev izven aglomeracij, pomeni 2758, kjer so doseženi stroški iz naslova ravnanje z grezničnih gošč prerazporejeni na te števce, kar zopet pomeni, da smo tukaj dejansko v rango skoraj enako, kot je bilo, je tudi predračunska lastna cena. Sama storitev 0,30 oziroma obračunska 0,32 je znotraj 10%, kar pomeni, da ostane 0,30 € po kubiku tudi v naslednjem obračunskem obdobju. Na področju ravnanja z odpadki, z surovinami, se opravičujem, je upoštevan, oziroma pa specifika malo drugačna, razdeljena na 5 segmentov, kjer je cena javne infrastrukture vključuje enako stroške amortizacije najema in tudi zavarovanja, kjer so planirani stroški 71 tisoč evrov, to se prerazporedi na tiste načrtovane količine, katere so prikazane v elaboratu in v primerjavi z tabelo, ki pomeni potrjeno, tu pa imamo potrjeno ceno že od 1.5. leta 2014 in bo veljala še tudi potem celo leto 2016, glede na to, da smo znotraj teh meja, ob dejstvu, da vozimo tam, kamor vozimo in da se nam vhodna cena obdelave in odlaganja ne spremeni. Vkolikor se to spremeni, bomo morali zarotirati nov izračun in videti potem, kaj iz tega nastane. In potem za naslednje obračunsko obdobje ostajajo na področju ravnanja surovin cene enake. Želel bi pa še vam samo prikazati to, kaj pomeni ta sprememba. Ta sprememba omrežnine na področju vodooskrbe je za štiričlansko ekipo, če bi rekel gospodinstvo, ki porabi 15 kubikov vode na mesec, se spremeni, zniža vrednost položnice za 1%, tam, kjer je 7 kubikov, oziroma za dve osebe za cirka 1,6%. In spremeni se še tudi količinski faktor pri padavinah, pri padavinskih vodah,
zaradi tega, ker je bilo lansko leto sušno leto, pomeni 500 litrov vode manj na kvadratni meter primerjavi z preteklim obdobjem, ker se mora jemati petletno obdobje, je to določena sprememba, ki je vplivala. Prej je bilo je v obračunu 10,94 kubika na kvadratni meter mesečno, sedaj bo od 1.5. 10,51 kubika mesečno. Tu ni sprememba cene, pač pa količine, ki se je spremenila in bo veljala zopet eno leto do 30.4.2017. To je to. Hvala lepa. Gremo po vrsti. Najprej bi prosil odbor za komunalno infrastrukturo, okolje in prostor za mnenje k vsem štirim elaboratom. Ja, hvala za besedo. Odbor je obravnaval vse štiri elaborate cen in se daje občinskemu svetu v sprejem. Hvala lepa. Še svet za varstvo uporabnikov javnih dobrin, gospod Peter Štefanič. Velja za vse, verjetno, samo za vse. Svet je obravnaval vse in daje na vse pozitivno mnenje in priporočilo svetu, da sprejme in potrdi. S tem, da imam ene malenkosti v sklepu za popravo, to bom pa kar ne dal. Imate že usklajeno? Ja. Prav, hvala. In še statutarno pravna komisija, magistrica Ksenija Klamfer, tudi velja za vse štiri. Tudi statutarno pravna komisija potrjuje paket vseh štirih elaboratov oziroma sklepov. Prav, hvala lepa, odpiram razpravo. Gospa Ksenija Klamfer. Se upravičujem, ker smo en lapsus naredili, odbor za finance, gospod Frim, pa potem kar odbor za finance. Hvala. Za vse štiri. Tudi odbor za finance obravnaval vse štiri predloge sklepov, vse elaborate in potem posledično ocene in prav tako potrdil vse štiri elaborate. Hvala lepa. Zdaj pa gremo k razpravi, gospa Klamfer. Ja, hvala za besedo. Na kratko bi rada obrazložila naše glasovanje danes glede dveh elaboratov, in sicer elaborata oblikovanja cene odvajanja komunalne odpadne vode in pa elaborata oblikovanju cene čiščenja komunalne in pa padavinske odpadne vode. In sicer namreč svetniki SMC ne bomo podprli danes teh dveh navedenih elaboratov oblikovanja cen iz naslednjih dveh razlogov. Prvi razlog je ta, da smo že lani pri oblikovanju cene oziroma pri prenosu čistilne naprave na javno komunalno podjetje predlagali, da bi se del cene, torej za gospodinstva in za izvajalce nepridobitne dejavnosti, delno subvencionirala iz občinskega proračuna. Enako smo predlagali tudi z amandmajem k proračunu za leto 2016, ker smo predlagali spremembo določenih postavk, da bi se našla finančna sredstva za to subvencijo. Tudi ta naš amandma takrat ni bil sprejet. Mi še imamo vedno isto mnenje, sicer menimo, da bi skladno z uredbo o metodologiji za oblikovanje cen storitev, ki seveda ponuja to zakonsko možnost oblikovanja subvencij in pa z prakso številnih slovenskih občin, ki so se tudi odločile za to subvencijo, nekako lahko občanom na nek način priskočili na pomoč vsaj v prvih letih obratovanja čistilne naprave. Drugi razlog, zakaj bomo glasovali proti, je pa ta, da občina ni zadostila zakonskemu pogoju, to je določitvi pravilne omrežnine, saj najemnin za čistilno napravo in pa komunalno omrežje ni ocenila oziroma ni je ocenil za to usposobljen cenilec. Namreč 18. člen uredbe o stvarnem premoženju države in pa lokalne skupnosti nalaga lokalni skupnosti obveznost, da preden odda določeno stvarno premoženje v najem oceni vrednost najemnine s pomočjo izvedenca. Moram povedati, da smo v začetku letošnjega leta občino dvakrat pisno pozvali, da pristopi k cenitvi centralne čistilne naprave. Zraven smo priložili tudi mnenje Ministrstva za javno upravo in računskega sodišča,
ki sta tudi potrdila to naše stališče, vendar do danes te cenitve niso bile narejene, prav tako tudi občina ni podala nekega strokovnega, nekega tehnega strokovnega argumenta. Glede, zakaj pravzaprav ne zadosti temu zakonskemu pogoju. Sami smo namreč mnenja, da zgolj neke pavšalne navedbe, da bi morebitna cenitev pripeljala do tega, da bi morali vračati evropska sredstva, ne zdrži resne presoje, že namreč iz tega, da neka cenitev neodvisnega izvedenca seveda ne more pripeljati do vračanja evropskih sredstev. Do vračanja evropskih sredstev so lahko posledica samo nekih nepravilnih oziroma napačnih strokovnih odločitev tiste, ki so projekte potrjevali oziroma ki so projekte izvajali. Ne nazadnje je pa zadeva aktualna tudi iz tega vidika, ker koliko lahko vidimo v medijih, želimo tudi dati v najem dvorec Trebnik in to je tudi stvarno premoženje, ki ga bo treba oceniti oziroma oceniti najemnino, tako da seveda problem je kompleksen, zato tudi na tem mestu ponovno pozivamo tako občinsko upravo, da še enkrat to preuči in tudi strokovno obrazloži, zakaj teh zakonskim pogojem ne zadosti. Kot rečeno, na podlagi vseh teh dveh razlogov bomo danes glasovali proti omenjenim elaboratom, saj menimo, da zaračunana omrežnina, ki je na položnicah, nima zakonske podlage in posledično zaradi tega sta tudi elaborata nezakonita. Hvala. Hvala. Še želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne, zato predlagam najprej občinskemu svetu, da sprejme sklep o potrditvi elaborata oblikovanju cene oskrbe s pitno vodo v občini Slovenske Konjice. Kdo je za? Štirinajst za, proti? Proti nihče. Ugotavljam, da je ta sklep sprejet. Drugi sklep, predlagam občinskemu svetu, da sprejme sklep o potrditvi elaborata o oblikovanju cene ravnanja s komunalnimi odpadki v občini Slovenske Konjice. Kdo je za? Petnajst za, proti? Proti nihče. Ugotavljam, da je tudi ta sklep sprejet. Sklep o potrditvi elaborata o oblikovanju cene odvajanja komunalne vode v občini Slovenske Konjice. Kdo je za takšen sklep? Isto. 15. Proti? Proti 4. Ugotavljam, da je ta sklep s 15 za in 4 proti sprejet. In pa zadnji sklep o potrditvi elaborata oblikovanju ocene čiščenja komunalne in padavinske odpadne vode v občini Slovenske Konjice. Kdo je za? 15 za, proti? Proti 4. Hvala lepa, ugotavljam, da je tudi ta sklep sprejet. Hvala lepa direktorju. Mi pa prehajamo na 7. točko. To je predlog sklepa o imenovanju predstavnikov ustanovitelja v svet javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola Loče. Prosil bi predsednika KVIEZ-a, gospoda Jožeta Hlačarja, za predstavitev predloga KVIEZ-a. Svet zavoda Osnovne šole Loče je občino pozval k imenovanju treh predstavnikov ustanovitelja v svet zavoda zaradi poteka mandata prejšnjega. Kvije se upravil svojo nalogo in prejel 4 predloge in potem na osnovi glasovanja je pred vami predlog, sledeč predlog. Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja ter administrativne zadeve občinskemu svetu predlaga, da za predstavnike ustanovitelja v svetu javnega zavoda Osnovne šole Loče imenuje gospo Adriano Hren Visenjak, Matejo Prah in Štefana Konca. Hvala lepa. Odpiram razpravo.
Ugotavljam, da ni razprave, zato predlagam občinskemu svetu, da sprejme sklep, ki ga je predlagal Kvijas, da se za predstavnike ustanovitelja v svet Zavoda osnovna šola Loče imenuje gospod Štefan Konec, gospa Adriana Hren-Visenjak in pa gospa Mateja Prah. Kdo je za takšen sklep? Hvala lepa, da je 20 za. Proti? Proti nihče. S tem smo izčrpali redne točke dnevnega reda. Smo pri zadnji točki, to je vprašanje in pobude. Na kratko, predvidoma bo naslednja seja občinskega sveta v četrtek 26. maja ob 19. uri. Jutri, kot je bilo že omenjeno danes, je dan zemlje in ob 10. uri pri centralni čistilni napravi že tradicionalno skupaj z otroci iz vrtca posadimo eno lipo in takrat so tudi dan odprtih vrat na čistilni napravi, priložnost za ogled, za vprašanja in podobno. Jutri ob 18. uri je v Domu kulture koncert ob 50-letnici moškega pevskega zbora Ivo Štruc. Vabljeni mogoče v večjem stilu kot običajno, na tudi na takšno kulturno prireditev. In pa v soboto, 23. aprila, od 14. ure naprej dogajanje v okviru godba festa oziroma jurjevanja, kar ste dobili tudi tele letake na mizo, vabljeni tudi na ta dogodek. Drugače pa dajem vam besedo glede vprašanj in pobud. Gospod Štromer. Ja, hvala za besedo. Podal bi samo pobudo, da se na spletni strani občine Slovenske Konjice zagotovi javna objava zapisnikov posameznih krajevnih skupnosti. Te trenutno nikjer nekakor ne more ljudje prosto dostopati, pa mislim, da bi ljudje, vem, da bi leta radi videli, pa mislim, da bi bilo to dobro za večjo vključenost in informiranost ljudi, tako da predlagam, da se to omogoči, pa se začne to izvajati. Hvala, mislim, da tu ni težav, da to je samo malo dela, pa zadeva steče. Še želi kdo postaviti vprašanje ali dati pobudo? Gospod Štefanič. Imam tule nekje, hvala za besedo, kopijo sprintano našega tiskovnega predstavnika, ali kaj že. In je fotografija, zdaj se vračamo nazaj k našemu Minatiju. Objavljena je fotografija, kjer je odrezana glava. Nekje imam ta hip, ne vem. Razen tega, če se spomnite, verjetno se boste nekaj časa nazaj, nekaj mesecev nazaj, in je prav ta pobuda gre zdaj našim tiskovnim predstavnikom. Gospod Tine, muzikant iz Oplotnice, se je na tem, ob tem spomeniku fotografiral tako, da je dal nogo gor na sedež poleg Minatija. Mislim, da je to izredno neukusno in seveda s tem, mislim, gospod Čopan, da takrat se nismo razumeli, ko smo prvič obravnavali pokojnega Minatija. Ne? Če bi vi takrat rekli, da je to že iz prejšnjega, bom rekel, prejšnje sestave potrjeno, bi seveda stvar drugače izgledala. Zdaj pa to hočem reči, da naj dajte upozoriti, novinarji bi morali vedeti, kaj se lahko in kako se stvari objavljajo. Jaz jih ne bom učil. Pa ravno zdaj ni tu. Ja, zdaj ni tu. Ampak naj na nek način zvejo. Mislim, če bomo prenesli, ja, se strinjam. Tudi sam Tine, kot umetnik, kakorkoli ga že štejemo, bi moral vedeti, da je to zelo posrnjujoče. Zapisano pa bomo to naredili. Ja. Dajte jih opozoriti, prosim lepo. Drži, hvala, da. Hvala za tole. V razmislek še komu drugemu, ne samo tem, ki so bili imenovani. Še želi? Ja, ja. Ampak vse ima svoje meje, ne? Dobar okus tudi. Še želi kdo postaviti vprašanje, dati pobudo? Če ne, potem se vam zahvaljujem za konstruktivno sodelovanje in zaključujem 15. sejo občinskega sveta. Lepe praznike vsem skupaj.